Se je danes sestala in se seznanila z potekom dela za Evropsko predstavnico kulture v prihodnjem letu in ugotovila, da je to sijajen projekt, zagotovo, in to brez kakšne kurtoazije ali kakšnega sprenevedanja. To je izjemen program, izjemen intelektualni napor, izjemen nabor idej in vsega drugega. In človek lahko samo obžaluje, da ni, kot je tudi akademija obžalovala na tem sestanku, da ni dovolj sredstev za vse tisto, kar se je tu nabralo kot ideja stvari. To je evropski projekt, to ni mariborski samo, to ni samo teh pet mest, ki so priključena ali ki so partnerska mesta Evropske predstavnice kulture Maribora. To je dejansko projekt Slovenije, čeprav žal se pa Slovenija kot država tako ne obnaša. In žal še enkrat, po ugotovitvah članov akademije, tudi sodelovanje z mestom Maribor v tem primeru ni najbolj uspešno ali pa najbolj čisto. Ne? Lahko bi storilo mesto več, lahko bi te svoje administrativne organe, birokracijo svojo malo sunila nekam, kamor je v takem primeru treba suniti in jih pognala naprej. Če je tukaj toliko entuzijazma, toliko idealizma, kot ga kažejo organizatorji tega projekta EPK-ja, potem bi lahko tudi ta administracija, kakršnakoli že je, storila nekaj več, kot pa stori. In tudi kakšen evro tam dol iz moravstavskih krajev bi lahko padel tudi v Maribor, pa nisem tukaj mariborski provokator, ampak enostavno, res, to je evropski in slovenski projekt in tako bi se morala obnašati Evropa, ki se do neke mere, Slovenija se pa žal dela neumno pri celi zadevi in to seveda ni prav. EPK je trenutno, lahko rečemo, da so več ali manj besede, kdaj bomo lahko videli končni izdelek, kdaj se bo kaj pokazalo? Ja, vse to je pa že v programu predvideno, danes smo govorili, tisti vikend tam okrog 13. januarja naj bi bil otvoritveni vikend za celo leto, kar se bo dogajalo tukaj v stotinah in stotinah programov, pa tudi v drugih partnerskih mestih Maribora v tem primeru.